Štefan, jaz sem toliko prestrašen, me se roka čisto vse stari. Gremo! Odel, jaz sem toliko živčen. Lik zdaj mora še čera. O, moj trebuh. Živjo in dobrodošli v 11. šport na mojem YouTube profilu. Kaj delamo danes? Kot lahko vidite, danes so na vrsti smučarski skoki. Moj prvi in potencialno zadnji smučarski skok. Prejem pa začnemo, kot vedno, dejte prosim lajkati video, naročite se na kanal, če se še niste, se veste vsako soboto ob 11. eno video. In ja, to je to. Uživite ob pogledu, upam, da vam bo video všeč. Je nič, pejmo, a ne? Čakimo, David, kam pa ti? Skočil! A skočil? Ja! Skočil bi šel? Ja! Ja, pa bo pejmo, da prvo po korakih, a ne? Kakšno po korakih? Ja, kot prvo prejmo, kot drugo mora pa tebe v ta prvo gre. Kaj dobro prišel vrkami? Daj se mno, daj se mno. Počem, čurde, ki gor! Pojva. Ja, drugač dobro, gremo. Hvala. Ok, smučarski skoki so čist kot vsak šport. Najprej je treba telo ugret. Dost, ker imamo tudi basket, porabimo fuzbol ali pa kaj, ampak mi da greva danes laufat. A tudi to, tudi to. Tudi to. Ja, na prvo greva ne, laufat, ajde. Gremo na skakalnico, prišel živo zgonen. Torej, kaj smo ugotovili v Jordankah, ne smem skakati. To je ena stvar, druga stvar, ugreli smo se že, lobi došli kakšen fuzbol ali pa košarko. Ali pa... Telo smo ugreli, moramo se pa še raztegniti pa se. Raztezne vaje niso toliko zelo pomembne, da lahko ti karkoli delaš, ker pa takrat, ki gre kaj narobe, ti full face pride. Imaš tudi na YouTube en moj fajn posnetek iz Oberstdorfa, ki mi dobesedno smuče se v sneg zapičila in tam, če ne bi bil eden nebogljubljivih ne skakalcev dobesedno, bi mi lahko marsikero nogo potrgal. Cene je prej vzdrgačo, nekaj še ne veste. Je živja. A misliš drugače, da lahko veliko skočim za svojimi 100 kg? Ja, da se delač pride, sicer ne v enem dnevu, ampak čez 100 metrov z lahkoto. A res? Ja. Bi pač redno hodil na treninge, pa pa enkrat prišel do tega. Cool. Danes nam je pa cilj, da dobesedno se ti uspe čez peljati. Ok. Edrejač, koliko let misliš, da bi jaz slabil, če bi se vrgal skoke, da jih vse premagam? Vse? Ja. Ja, to bo realno, da je prav vse na svetu. Kot prvo, ja, rabil bi 10 let, da bi videl, ali te sploh gre v te prave vode ali ne. Potem pa, kaj enkrat priješ tam. Do svetovnega pokala teoretično je že malo težava prideti, karkoli naprej rezultatsko, pa predvsem od tega, koliko bi ti uspel, za tiste prvo mesto pa včasih še kanček sreče treba. Pa mogo bi plus hujšati, ne? Na 70 kila, pa kaj tazga. Za profesionalne skoke pa res. Tako kot lajično, vsak mu moram poudariti, da teža ni uvira, vsak lahko skoči. Če pa se hočeš jeti kot tam na vrhunskem športu, tam pa tudi teža igra eno vlogo. Dosti ljudi ne ve, da skakalci večino časa, kar polovico treningov skoraj preživimo takole, v telovarencah ali pa kaj v naravi, kot kondicijski treningi. Enkrat treningov se upravi kot moč, zaradi tega, da mišice živijo, enkrat pa tudi kakšnih specialnih, od šprintov, tekov, ponovitev, ravnotežnih vaj, kot tole recimo, do raznih specialnih, kjer je kakšna imitacija, skok iz mesta, to, kaj nas trenerji včasih lujejo tudi na samih tekmah. Tore smo že malo natrenirali. Daj da videl tvoj počep takole, takole. Ko gre? Dobar, zdaj pa samo drin pod men. Ima video, stari. Eko ni video? Zvrnil si se, skoč nisi v drinu. Če si rekel skoč. Ako si skoč v mene. Ja, greš, kole, čez, a veš. Bilo bi bil uspešen, da bi šel z glavo njega. In tako sem nokal to, pa tako biš, cene, cene. Jaz se još mogu malo bolj potruditi. Kratki gre trup, možeš ti še novo. A ja, pa tako? Ja, ja, ja. Ne, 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 nogo ti pustiš, jaz sem nogo premaknil zato, da nisi šel na nos. Okay. Jaz sem tukaj zaradi tega, da tebi ni treba noge premakniti. Čekaj. To, ja. Pa nazaj dol. No, na ta način ne. Nisem dobro stegljiv. Za nos bo uredil. Neč, kaj imaš iz tega? Kako je pogledal? A, je še kakšna specifična vaja za skoka prav? Ja, lahko bi te dala na vozek. Ti da nekakšen mozek spodi. Kar, kar. Ha? What the fuck? Malo pokrč kolena, bo probiš, da prvo sam pelaš. Pa nimam feelinga, stari, what the fuck? Ne, takole.
Zdaj pa rejo tako pozo, da si lepo pripravljen v težišu. Ja. Ne rabi še počep, začinjava ta prvo, da si šlo pelal. Ok. Oh. Zakaj je tako težko? Malo je tudi zaradi tega, ker so kolečki bolj smoteni. Ja, hvala. Ja, kaj, tako je? To je planiran umor. To ni smešen. Jo, če je tako enostaven, pa pa... Čaki, čaki, čaki. Ja, ja, evo ga. Malo po krč kolena. Fuck! Ti se tako peleš, to te v kaj stresa. Malo po krč kolena se štoliko lažje lovil. Ne moram vrediti, da sem tvrku delal svašta iz svega, pa pa klale na taki mehni... Ne vem smo, kaj je to, pa mi ne gre. Ja, ja, evo ga. Čaki, še. Kako sem živčen, ko to delam, stari. A sam bunda dam gor, tole še traja. Cere! Malo pokrč kolena. Gospoda je bilo kar strah. Joca, to je šlo tole boljš, kaj boš rekel zdaj? On je imel idealne razmere med tem, kar sem jaz imel. Se vidiš, ne? To je moj izgovor. A imaš rihtan Triglav za varovanje? Ne! Zakaj ne? Mam! A ti veš, da David ni ti smuča, ne? Ja vem, ja. Zato pa gremo postopoma. Daj, zdaj pa probi počepen. Kokrat še? Dokler ne bom imel občutka, da je boljš. Po 57 ponovitvah mislim, da je čas za naslednjo vajo. Ajde. Jo, noge zbuditi, pa bi lahko počaši gor. Ne rekel je noge zbuditi. Ja. Kaj sem pa delal zdaj? Zdaj si delal tehniko. In si se sploh posloben penal. Poglej me. Zdaj pa malo noge aktivirati. When I say what you want me to do, she say you touch one thing that I want from you. Do you know, sam sebe golfaš. A ja tako moram skočiti. A little bit of rock, a little bit of roll. A little bit of rock, a little bit of roll. Itty bitty little bit of rock and roll. A little bit of rock. Leva, zadnjo više. Pa, pej tu. Iz moje perspektive zdija zadnje dvakrat više kot srednja. A little bit of roll. A little bit of rock, a little bit of roll. Itty bitty little bit of rock. A dava še više, ajde, ajde še više, ajde. Se vem, da tekmuješ z Joco tam, a ne? Ma ni šans, da je Joco toliko velik skočil. Ne, Joco tega ne delo. Z razlogom. Zdaj ful poskušam premagati moj strah, veš. Maš to? Tale preklop moraš čim boljš narediti, pa imaš pa pas po čez. Veš, da kar lukam skočil, stari, kar strah imam. Daj, te ne bo strah. Ali si pa leti kole, le? Še više. To pa so že kar višine, ne? To je pa že v redu. A ti tu? Podrsal mi je, stari. O tem opozarjam že od začetka. Drsi. Daj, te ne bo strah. Čaki. Daj, te ne bo strah. Čaki. Koliko poskusil ga boš še čakal? Ej, koliko je bo hvatal? Drugač sem kar vesel, da je takole ostrajen. Pol malkih manjka. Sicer vsakeč, ki jo postavljaš, daš pol centi nižje, ampak gre. Pa? Ja malo potovčeš, pa je rešen. Ne, res to. A res ni še kaj prej? Je, kakšne 2 centi pa je. Ede više. Tam zdaj gor, je voda. Ni bila, ne. Je gulil fat, pa ne bo mojega. Pa je. Nemo povedat. Kaj narečem? Kar povej. V redu. Vedu sem! Dame, gospodje, to pa tako pa zgleda profesionalec v Sloveniji.
vemo, kako je, če smo že izgovor. Men pa 100 kilah, kao. V redu je. On, bivši skakalc, ki je mogel letet. Ma izgovor. Kolikor smo rekli, starostnik. Ni več v tem, že nekaj časa. Se že prej rekel, da je ful trt, tako da. Ajde, te nemaš to, ustrajnost. Te ne. Te ne. Te ne. Evo, jaz sem zdaj Robert Hrgota. Joj, cene, to bomo kar črtati se z nama. Dobar, pri. Na dihu imaš letni test, kao športnik, kao prav za skoke. Tisto sem jaz dvojko naredil, recimo. Od 10? Od 5. Pač bil sem, ne vem, 200 ti v državi. Ti? Ja. Tok slabo? Tok slabo. Tisto sezono pa 30 na svetu. Idemo. Daj, gremo dalje. Okej. Okay. Gremo še malo na poskoke. Tim Karol se tri pokazal. Eden je statodinamični, elastodinamični, pa reaktodinamični. Dovolj. Dol pa. Reaktor moraš pa že kar, kaj da se ti noga skor malo odlima, to hiter dol. Z tega noge. A ja, fuck. Ja, ja, fuck. Či je zgor? Kaj gre? Tip pa odriv. Bož, ampak ne rabiš jih stegati naprej, samo da se čim više odrineš. To ja. Ok, ok, bom zdaj sprašal cijeta prijavca. Ne? Sam to hitro se spušaš, že dobro besedno ti teža, že kar tvoja lastna teža te dol leče, gravitacija. Ugreta sva. Kup Petro je skočil, robežnik. Pismo, ti se čisto zdaj mu tekmuješ, akvar. Logično. Se ni bil jedin kaj skakal. Ne vem, koliko je skočil, a videla? A je kdo skočil, dje? Je Maroš do. Do. Paži, kaj bo rekel Petra, Petra, Petra. Vsak 12 let en mulo. A dej nekaj, no. Po najmi skačemo s takilemi, na tako kol je. Za štart bo palč, kako je veliko boljši. Na. Zdaj pa gor, akcija. Kakšen je prvi otis? Scary, stari, mislim, strašno je, pač pogledaj to. Pa to je ful mehna, ni? Ta je 20 meterska. In pa imaš folka skače od 240, 260 metrov. Svaka čast. Štefan, jaz sem toliko prestrašen. Me se roka čiste se, stari. Odjel, jaz sem toliko živčen. Si bil vsak, ki šel ta prvič. Bože. Jaz se tresem. A ista pravila, kaj prej na uni pručki? Ja, čist isto, kaj te sprevozil. Bo najbolj pameten. Kaj, če ste nagrano zdaj vam padel? Ne, zaradi telih panterov ne. Da pre travo grem samo od kole, ali kaj? A je to cool, če grem od kole? Ja. Ok, zdaj pa samo kaj spustim se. Tako. Fuck. In kako štartam? Lepo, počas se prestal, potem bo pa enkrat zagrabil, se pa samo postal. Tako na osko. Fuck, a je normalno se tako tresam. To pa ni bo tako uspešno. Še enkrat. Kako ostanem smo? Štefan, kako to ostanem? Moj drugi skok! Moram reči, da je prvo evo, kar si preživo. Zdaj pa sam dalje. Fak, sem čučan. Ne, veš, konč! A v pičku ma... Spet sem najdel isto napako, stari. Vem. Kaj reč, kaj reč? Isto, dobrej. Še enkrat. Še enkrat. Ajde, ga ču šefan, evo ga. Še ene, dva, kar trikrat, desetkrat, pa šlo en vidi, da dol pršel. Kako je pa šel Jože? Jože pa mislim, da je šel direkt gor pa skočil. Ne, prvič se je spelal dol. Pa lepo skočil, lih tam nekaj ti pristajaš. A je imel sonce? Kaj sonce? Un dan. A ja, to pa res naredi razliko, ja.
Da ne bo kdo mislil, da hitro traja, dokler David pride spet gor pa dol. Danes je res zagret. Ne, ne sem narod vršta, ne. Hvala. Hvala. Ne, bolj v kolenih si dovolj malo bolj premaken. Pa predvsem ne se toliko strašiti. Bolj, ko greš dol, bolj začneš nazaj les. Ti se kar lepo na nogah si upaj drž. Težiš je, da držiš na nogah. Takole noter. To je to. Ja, če ti to rata, bo super. Samo ne se pol zritaš upaj nazaj dol osedati. Ne tako ostane. Ok. Akcija. Ok. Ja, ja. Ajde, ustrajaš, ustrajaš! Veš, da to so skoki, ne? Ne sankanje. Še enkrat. Te zašel že prav samo strav, si se kaj malo večji tamle pritisk prišel. V trebuhu me je zelabil, stari. Zdaj pa kaj dal počak ta pa dva. I'm doing this alone. A ja? Ja. Je prav? Ne misliš, da mu vratel? Že 2 metra delam, pa malo ti še manjka. A je to zmer tako? Ja, če greš prvič, ja. Večinoma jih to že nasmučeno da čez, ti moraš pa tle. A ja, to moram povedati. Oni, ki ne veste, jaz sem danes prvič v življenju v smučeh. To nisem kazen reč. To sem prvič v lajfu. Vem, se to je bolj noro, da se slota spoh tega. Gremo še enkrat. Ja. Zdaj, če me ne bolijo teh pacov. Misliš, da mu bo ratel? To ne mu bo. Ne vem, čez koliko cajta, ampak mu bo. Dokdaj imamo čas? To raje nam gledal na uro. Stari, zakaj me dol zmena zdaj fukne? Radios pride. Da besedno, ti se sam začneš kolena nazaj omikati, ti moraš ostati na smučah. Ajde. Ajde. Res me nazaj fukne, pa ni strah. Še kaj gledam. Strupam dola, ne? Ja. Rit je bila pa še zmer tam nek zadej. Tako je. Ja, in to je narobe. Kaj pa? Zdaj tega tebe pa red potegne nazaj. Probi, kolikor se da naprej potisnem kolena. Če ne rata jeti nižji, raj, da si malo v višji poziciji, ja. Ne rab se toliko sklant. Okay. Ker kolikor greš nižji, ti gre red toliko nazaj, da te samo potegne radijus. Čekaj, a je to že 7 skok, ki sem ta spust. Ne štejem. Pa drsi ful, kar pa lahko vsi kaj potrdimo. Prvo, če mi ne rata, da vam sem šel še enkrat polet, majke mi. Nisem poceneval sam. Nisem se mislil, da vam toliko padel nazaj na hrbet skozi. Važen, da se nisi še poškodoval. Ne klič hudiča, Štefan. Dejansko bo vrhunec tega posnetka. Ali David lahko preživi spust? Stari. Cene! Torej, kaj je takole? A ne se bo tit naprej, ko bo strmo. Dojšte naprej! Ne slalom! Sam smuk! Ne da si mi več, stari. Ajde, še kakšen tek imaš. Ne, zdaj sem se toliko uprbol komozor, da nisem več bolj nekrat. Je pa šlo. Ne, lik zdaj moraš še eno. Ne. Sam se uprbol. Komoz, stari. Protno, dosti sem se uprbol. Živc. Ja, čist mi je roko mrtvičila. In kaj sem zdaj zebil? Zdaj si pa začel zavijat. In ti začel noge spodnest. A peto kurac priznosi, kaj naj jaz pizda. E se more, ponavad če zalivamo na polno z vode. V takih kondicijah ti imate treninge? Danes je idealno. Resno? Ja, zaradi tega, ki ni preuroče, je vse lepo vlažen. Pista. S tem, ki je vlaga v zraku, še boljš v zrak. Sicer tele, to nima pomena, sam na 120 se pa pozna, če je tokle vlaga v zraku. Gre že kakšen meter del po luftu. Pista, kjer amater sem jaz. Veš, kako sem jezen, da ga če spod ne znam pojasniti, pa ne na tebe, boš pisto, ampak tako. Ne, eno ima še, eno še greva. Pač ono, kjer eno še greva, če ti rata, ti rata, če ti ne rata, drgač danes napredo, to, ker je redko kakšen Slovencu eno dnevo. Hvala. Mislim tako, na splošno to, kad ti,
Kjer ga smo danes? 17. decembra naprej bo je tako zelo pravi. To je bilo tako, ker sem jaz hodil na en tenis turnir. Ne? Ja. Invalid za tenis, ampak vsakič sem rekel, da sem bil ta zadnji, samo sem šlo, kaj nevrč napredal na tistem tenis turnirju. Pa praviš še en skok? Še eno se greš pelat. Ok. Nač, gremo še en spust. Upam, da uspe. Če ne uspe, pa... A ja, pa sorry za preklijanje. Se prečujem. Itak bo Štefan naredil cel video. Ok, Štefan. Ful je, kako se reče, frustrirajoče se. Je. Sam je všeč, da vztrajaš. Zato pa zdaj jaz še dan zadnjo brco. In, imaš kaj zapovedati? Sam to, ki živeš. Fuck. Noge so že utrujene. Ja, malo se že pozna. Pač, tam čez res tisen mišice, ne popsti. Dame in gospodje, mislim, da že 8. spust. Kako sem rekel, prvič v življenju sem v smučeh in se že spuščam potem. Upam, da vidite. Hvala za vse včeraj danes. Hvala za vse... Ne, lej, zemljš ko, a ti rata ali da pa ti ne rata? Tako kaj jaz sem bil ingeno po prvi seriji, pa sem bil na men. Če skočim, skočim, če ne pa ne. Ajde, pade z voze. Drž! Evo ga! Za črto za paca! To šta je? Idemo, bravo! To, kipca! A to je bilo cool? Ja, šta je se, za črto za paca, to se šta je. A res? Ja, ja! Kaj si ga zakril? Čekaj, prijem. E, zdaj bomo motivacijo dobo. Ej, šla ti zdravo, viš. Kjero. Kaj? Tole. To je potrošen materijal. Zdaj imaš rešen, sam še do konca. Ampak, če omesto le preletel na polno, ja? A me tole mora skrbeti? Ne, tole sploh ni, to sploh videl na vzdeje. Si fiks? Ja, ja. Ej, koliko bi mu dal ceno, zdaj kaj pršil? Čakaj, govorimo o skakalnih ocenah. Lahko to? Ja, nismo še pri skoku. Kaj spelo, da spozavo, da je bila ta glavna ključna, da tele moraš pa malo ukahlo. Ja, sem samo, čisto malo. Ja. Zdaj je on del, ko se moram vstaviti. Ja. In pa sem dobil idejo, a veš izdristam, kaj sem naprej skočil. Zaradi tega, ker te treba malo za bremza. Kaj še kaj hočeš za greme? Pej, zdaj s motivacijo dobo, ajde. Imaš še eno. Normalno se pilaš, ki zdaj samo kaj konc ti piha, da greš malo narod. Spet se kot drva, drugač pa... Gledalci, upam, da se danes dojeli, koliko to dejansko zahtevan šport. Pa pogledajte, koliko sem poten. Gremo! Ajde, ajde. To, vidiš! Oh, kulje. Oh, moj trebuh. Ne vede. Jaz mislim, da je to za danes. Počakaj malo. Jaz si poznel, ko sem padel. Ampak zadnji padec je pa najjače. Naprej. Ne se smeša. Naredil si klasični prikaz, če se ne smeš. Rebel se boli so zlobni, znači kaj boli stari. Ko malo direktno malo v lasnem trebu zapiče. Naslov, moj prvi skok. Pa če kdo reče, kakšen skok, sem si skočil. Dokaj pa vuna, prej, ko smo delo vaja. Si pa ful napredil na poti do tega. Ja, do Flight Festa imaš še cajt. A veš, kako sem se danes počutil? Tukaj na cestne kolesarstvo, kaj me ta Štefan je tok teril, jaz sem bil pol tri dni mrtv. Ampak hvala, da si mi teril, cenam.
Mislim, da smo danes zelo dobro pokazali točen, kaj skoki dejansko so. Ne greš ta prvi direkt na letalenco, ampak lepo postopamo. Nama je danes rada pride celo do tega, da se slepo spuskla dol torpelo. Naslednjič pa že skočila mogoče. In tako je, naslednjič bi prišel, bi bilo boljš, boljš, boljš in vsak dan bi nekaj miši prilezel. Pol pa počas tudi do tistih poletov v planici. In moram reči, da se skar potrudil danes. Hvala. Ja. Ti si upodobar trener. Pa že. Ja, kao samo obevno. Za konec pa še en kratek intervju za gospodom Prevcom. Koliko dober učenec sem bil? Zelo. Zaradi tega, ker si ubogal, pa predvsem sem bil seč, ker si bil ustrajen. Se pravi, tudi takrat, ki bi ti rekel, evo, par ponoviti vlih tok, da je vidiš pa da pokažu, ampak mi je bilo všeč, ker za ene par stvari si dejansko hvatil, pa hvatil, pa dokar nisi prišel vse do ene točke, ki ti hvatil, si ponavljal. Sorry, ja, to je dejansko osnova, če hočeš nekam prilesti. Ampak to velja ne samo za skoke, ampak za vse, a ne? Je nasplošno, za kjerokol stvar v življenju, da ji namenjaš pozornost. Upam, da dobro poslušate naši gledalci. Drugač pa, a misliš, da imam svetlo prihodnost v smučarskih skokih? Ja, danes si začel, takrat so prej realno rekli, v 15 letih, če so vse poklobi, bil komod zraven, vse to bomo pokalo. Kaj pa so recimo tvoje glavne tri vrednote? Moje tri. To pa je vprašanje, ki jaz večino, ki traje, prepuščam drugim, da odgovorijo za mene. Ker jaz bi postavil nekaj, kar sam pri sebi vidim, tiste, ki so pa dejansko moje vrednote, pa bolj drugi vidijo iz mene. Kaj ti pa recimo pomeni oziroma predstavljajo smučarski skoki kot šport? Zame so bili to del življenja. In še vedno so močno sem upleten v same smučarske skoke in želim, da tako ostane. Kaj pa recimo tvoja zaključna misel našim gledalcem? Predvsem takrat se je danes David trudil, ni prvič v njihu, dejansko je v radiju zvozil šele, ker smo ga malo red brcnali, ampak lih to je včasih, kaj ne rata v prvo, ne v drugo, ne v 14. Včasih moraš 21-krat ponoviti, da tisto rata, sam če že pri 16-tem obupaš pol do tiste ponovitve, ki ti uspe, nikoli ne prideš. Cene, najlepša hvala za današnji tale trening, evo te rakepca. No, te pa da si videl, kaj to skoki so. Ja, spodaj v opisu posnetka imate njegove vse kontaktne podatke. Če ga hočete kar slučajem povabiti, kaj vprašati, se to lahko vprašajo, ne? Komod, na meni je pa pole, vam odgovoril, ali ne? To je res. Drugač pa ja, hvala vsem za gleda našnjega posnetka, kot vedno, upam, da ste lajkali video, kje lep ga komentirali, se naročili kanal, se veste, to se morate naročiti. In ja, se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11, tako kot zmer. Next week lahko pričakujete vlog iz Dunaja. Čau, lepo se imejte. Fak, sem trd vrata. Asi, vi kaj skočite, ne? A nimaš kaj nek izraz v svoji glavi, ne? Hvala pa. Ja! Ne? Ne. Okej. Okay.